Ah, Pariz, meni je bilo top. Shit, res obožujem Pariz. In tudi, ko bi šla še enkrat, takole si začel s pakiranjem doma. Potem smo pa pot štartala iz Zagreba in sicer iz London Rooms Zagreb. Tam sem šla že drugič, tudi v Zanzibar, zaradi tega, ker te zastom peljo na letališče in pridejo iskat. Karte sva kupila na Skyscannerju, tako kot vedno. V glavnem, na tej točki so bila še ful vesela, kako bomo lepo štartala, ampak pol je šlo vse na dol. A še onok si excited, da se okrcaš na letalo in da štarta svojo pot in potem greš počas, lepo gor na letalo, že gor sediš 20 minut in ti sporočijo, da ne greš nikamer. Te napakajo v avtobus in te odpeljejo v en hotel v Zagrebu, ki je sicer kriv. Ryanair, s katerim so tudi letela, ampak ja, tega pač dneva Pariza ne dobiš nazaj. Vse to pa zaradi tega, ker v Parizu potekajo stavke, oziroma so potekali štrajki, tako da kdor bo šel, ne preverče, še vedno poteka, ker je ful stvari zamaknjenih, spremenjenih in tako naprej. Je pa res, da so nas dali ful fancy hotel in tudi tole zjutraj bil pol zajtrk. Nisi najbolj srečen, ampak se pa majčkeno vse nekako oddolžijo. Poskus dve vzleta in tudi uspel nam je, pa spet smo ful zamujali, ba je to že kar klasika na tem letu. Tole je Draške poskušal zaigrati, kako bi zgledal čez efeka na kameri, da smo strmoglavali ali pa da je turbulenca. In tole sem jaz k enemu gospodu, ne sem pivo, ko sem mu rekla, če pa zdaj vzletimo, pa pivo častimo. In če ne bi vzletel, bi on mogel nama pivo častiti. Well, that happened. Ok, dragi moji, ko smo že pri logistikah Pariza, ena stvar mi ful pomagala. Ena izmed stvari, ki ti procenek tudi rešuje, RIT je Surfshark VPN. Za katero kol stvar na internetu nikdar ne moreš biti zihr, da boš dobil legit cene oziroma enake cene, kot bi kdo bo, če si direkt iz te države in vedno se Surfshark VPN-om lahko pretvarjaš, že si iz te države. Torej, Halloween bo, hoče mi to Disneyland. Sicer je pa časa zmanjkala. Primer, poleti sem bila na Sonos festivalu in če nisi bil iz Hrvaške, si avtomatično imel ful višjo ceno. Če si pa vklopil Surfshark VPN in se pretvarjal, da si Hrvat, si pa avtomatično dobil nižjo ceno. Ali pa, ker si enkrat že v tujini, naprimer v Ameriki, rečeš, zdaj bom imel pa čist hujšo, večjo bazo Netflix filmov, ali pa HBO filmov, ali pa Hulu filmov, ali pa novit, ali pa cenejše vstopence. Pak zato dejansko ni potrebno biti v drugi državi, lahko se samo pretvarjaš in greš na proxy z te države. Iz Slovenije, svoje dnevne v Sloveniji. Ali pa spet, ko potuješ in želiš dostopati do svoje banke, včasih to zna biti zapleten, preprost klikneš na strežnik v Sloveniji in voilà, easy peasy. Isto velja za online shopping, ne in dovolj, da vam kažejo cene glede na tvojo lokacijo. Surfshark enkripcija je na nivoju vojaške enkripcije, tako da boš safe, če ti pa karkoli ne boš, pa dobiš vračilo denarja v 30 dneh, ampak ta strošek bo zelo majhen. Tega, ker zdajle dobiš Surfshark deal za 83% off plus 3 ekstra mesece za ston. Za prvi dve let. Ok, gremo končno v Pariz. Medo so v bistvu preletela v en stranski letališče, malo izven Pariza, uro 15, temu shuttle busem potem potuješ do Pariza, to sva po pomoti, da ne bo kdo mislil, da je bil to plan. Ali pa prvi vtisi Pariza, I freaking love it. Kamorkoli pogledaš, amazing arhitektura, vibe, zahodi, Mogla sva si popiti enega v miru, čistko, ker sva se vdahnila in zato, ker sva spet mogla peš hoditi 40 minut zaradi štrajkov in to s kufrem, ampak je bilo vredno. Ker se tiče najega prenočišča, sva vzela Airbnb, te se tako reče, en ful cute pariški stanovane, ki je v bistvu od ene mlade punce očitno gre za nekaj časa ven in je ves tak pisan in pariški in cute in pohan rošma, spoh ne vem, kdo je to proživljen držim, ampak tukaj so res uživala, ko sva si vinčko odprla in potem planirala, kam greva naprej. Dan, zvečer, jest, pit, lačna sva bila. In ja, hvala Bogu, v bližini je bila dobesedno 300 metrov preč ful huda restauracija, na novo odprta in ne predraga in takole so bili amazing koktejli.
Pol pa hrana. Hrana nasploh v Parizu je huda. V Sloveniji imamo res dobro hrano, pa se ne zavedamo. V Parizu je pa isto amazing hrana. Imajo pa nekaj bolj navado, da se vzameš ne, mogoče 4-5 jedi za kot par, ne, in vsake recimo po 10 evrov. Mečka nije draži, čeprav ta primer ni bil neki drag restauracije. Naslednji dan zjutraj so bila sestradala in so zavila sem na branč. Ne, namerno je pa to ful tak iz instagramovski lokal, medtem ko hrana pol ni bila tako dobra. Jaz sem si pomot naročila irsko kavo, ki je bila ta prava irska z viskijem, vse ostalo ni bilo tako dobro, kot lahko tudi vidite na obrazu Andraža. Jaz sem kratko Lemečkine ulice snemala, ker so tako magične. Vse je tako lepo v Parizu, jaz sem res navdušena. In tudi, kaj enkrat prideš v ta center, ali pa recimo tukaj do Notre Dame, potem vse nekak na walking distance, veš, imaš pol ure do Louvra, imaš pol ure do povsod in potem takole se ogleduješ, razgleduješ, vse je tako mogočno, arhitektura je nerealna. Prevažaš se pa, če si malo na budžet tudi takole z metroji. Ful so nagužvani, ampak so lepo speljani, pa recimo za 10 vožen daš nekih 16-17 evrov. Drugač pa takole, ki pri njih knjige prodajajo, stare knjige. To je isto, kot kar pri nas kruh. Prav magično je. Posod knjige prodajajo. Veš se, kako parižansko lepo to izpade. Pol se pa sprehodaš čez tale magičen mostiček ob sončenemu zahodu in krenkrat, spoh ne veš, pa sprlu vru in potem se ti začne odpirati taki mogočni pogledi. Louvre je bil men toliko mogočen od ozun, toliko, hud. Se vidite, da sem cela ganja, ne? Sem kar snemala, pa gledala, pa občudovala, pa noro, kakšna veličina vsega. Ampak stvar, ki sem jo sanjala in ki sem se je res veselila, iFlow, stolp, oh my god. Nekdo je rekel, da je kap železa. Meni, to je nekaj najbolj mogočega, kar sem kdaj videla, kad dejansko stojiš pod njemu, meni je šlo na jok. Tok je mogočen, to je tak, ja okej, kup železa, 300 metrski kup železa, ampak tako res, do neba sega. In jaz sem sam sanjala, da bi videla tiste bliske tegoče lučke na nebu, ampak so rekli, da jih ne bo zaradi tega, ker šparajo. In pa smo se mi odločili, da greva nekaj pojes, ker naj je lula tišal, ker so vsi tiste šampance prodajali, mi da sva tudi že enega spila in potem prideva nazaj in... Oh my god, jaz videlam tole, da se je bliskal, men se je skoraj strgali, sem skakala, to je bo sreče, ker so ga pržgal, zdaj ne vem, a to... Ne vem, zdaj, katera informacija je ta prava, ali še vedno vsako uro za 5 minut obliska ali ne, ampak jaz sem to doživela in vse ostalo me sploh ne zanima. In pa smo šla jaz, tole, ki vidite, vrsto je tipična vrsta zvečer za restauracijo, za katero koli bolj slavno jed, restauracijo, rala. Tale ti, by the way, bil noro podoben Jeffreyju Dahmerju, a ne? In pa smo šli še nekaj pojesti. To je bila ekstremno sladka račka v nekakšni omaki. Spet, bilo je dobro, ni bilo pa amazing v tem primeru. Je bilo pa malo dražje, tako da not so perfect. Naslednji dan nam je v bistvu ostal samo slavolog zmage v teh res glavnih značilnosti Pariza. Vse je mogoče, ampak meni osebno ni bil nič zelo poseben ga. Se po mojem ste dojeli princip, Ellen mama ful rada predvsem je pa pije, tako da to si tudi pa še zgodil za na konc.
pa Cezar solata, ki tudi ni bila ta prava, ampak tako neki. Taka, ki bi jo tudi v Sloveniji imeli. Pa je bilo treba počas že bolj zadan domov loviti, vem, ful hitar, ampak ja. Pred odhodom še njihove značilne pastry, se veste, croissant in vse njihov kruh in vse, kar je kruha zga, je amazing. Tukaj se še bašem pred odhodom, pol pa na bus, spet shuttle bus in na letališče. Takole vam mečkem posnamem, da vidite, kako pokrajina zgleda izven Pariza in pa potem še ta njihova ravnica, nobenih ribov, nobenih gora, ampak ful lepa narava. Nehamo tale vloge, sam še enkrat spomnim na Surfshark, klik, klik dol, spodaj izkodo linka, ful hod popust. Povzetek je, obožujem Paris in komi čakam, da grem nazaj. To je pa to za enkrat, pridni vote radi, se imejte, Alien Mama out, bye!